Nikon Solutions, namenjen profesionalnim fotografom in vsem ostalim, ki ste se nam pridružili na tem izletu. Pomeni, da bo poudarek na Nikon produktih, ki vas verjetno tudi med drugim zelo zanimajo. Pred kratkim so predstavili dva nova aparata, to sta D3 in D300. Jaz sem Uroš, prihajam iz podjetja Fotopisarničar. Kakor je že Tomaš povedal, sem bil včeraj pa predvčerajšnjim na Dunaju. Smo delali še z eno novinarko za revijo Obrazi reportažo eni najstarejših avstrijskih tovarn čokolade, ena najstarejših v Evropi, Manner. Jetzt werde ich, weil wie gesagt, meine Zeit ist ein bisschen.